Ctrl N sem prišla na neko mojo osnovno nastavitev, tale reverb bomo dali dol, pa bomo imeli samo navaden output. Main output damo v zvočno kartico oziroma v ugrajeni output, karkoli že imamo. Jaz bom povezala to zvočno kartico. Nastavila bom, ker ste videli, da je kar dosti modulov, bom nastavila časovni zamik na 4000 milisekund, zaradi tega, da nam ne bi klipalo, pa istočasno, da bomo lahko še kaj posneli, bom še rekorder z main outputom, z glavnim iznosom povezala, zaradi tega, da lahko mogoče tudi posnamemo, to je vedno fino. Zdaj, današnji zvezek ne bo toliko tematski, malo se bomo dotaknili njenih vprašanj, recimo FM modulacije, ne vem, sinkanja določenih modulov, ampak je malo bolj igriv, malo že bolj decembrski in upam, da že malo nakazuje na počitnice, ker zdaj smo že izmatrani od letošnjega leta. Pa vzamemo najprej srček našega zvezka in bi vzel en tak dokaj enostaven klok oziroma urico, kjer lahko nastavimo dva glavne utripe na prvem gumbu, pa potem deljeno ali pa množen ritem. Jaz bi predlagala, da danes gremo kar malo hitreje, tako na mogoče 145 udarcev, to lahko tudi z desnim klikom nastavimo, pa recimo 145 točno napišemo, da se nam bo vse sinkalo. Potem bom tu nastavila multiplikacijo na 2, pa razdelitev na ulomljenost 2 na drugem, tako da imamo eno urico dokaj počasno, eno pa dokaj hitro. Danes bomo uporabili kar dost modulov od Instrua, ki obstajajo tudi v različni obliki. Sugestija je ponovno, da začnemo hoditi v smeri pro temu, da bi si namesto VCV-ja počasi zgradili fizični modul. Upam, da vam je to v interesu in bomo najprej izbrali eno zadevo, ki proizvaja naključne vzorce, se pravi randomizator, lahko pa deluje tudi kot zadrži in spusti, sample and hold. In tega bomo uporabili za to, da bomo sprožali melodični generator in to je harmonik od Instrua. Če pogledamo v specifikacije, piše, da je quantizer in kontroler. S kvantifikacijo bomo določene voltaže melodično poravnali, kot smo že delali, na samo določene tone. Zdaj imamo tukaj od spodi tone, če greste na te lučke od spodi, vam piše, kateri ton se bo s posamezno lučko sprožal. Pa jaz predlagam, da jih precej kar odklopimo, zaradi tega, da ne bomo dobili preveč tonov, ker bo dokaj disharmonično zvenelo, pa jih izberemo samo v določeni lestvici, recimo D, F, A in As. Iz tega random generatorja bomo šli v input control voltage, s katerim bomo nadzirali spreminjajoče se oziroma udarjajoče se voltaže v harmonizerju. Da bi pa sploh ta nam kaj proizvajal, ta sample and hold, mu pa seveda moramo dati eno urico. Jaz predlagam, da mu damo dokaj hitro urico notri v clock input in zdaj nam že tudi iz outputa daje določene spremenljive se voltaže v harmonizer. Ta harmonizer nam bo posamične melodične sklope generiral v teh zgornjih outputih, ki so tako kot osnovni ton, terca, kvinta in septa. Se pravi, lahko nadziramo, kater melodični sklop se iznaša iz tega. Zdaj nam to še ne proizvaja melodije.
Zato bomo morali uporabiti neke vrste voice oziroma neke vrste proizvajalec glasu in tudi filtrirati bomo morali zadevo. Jaz bi predlagala, da vzamemo od Instrua 1074, se mu reče. Instrua ima dost smešna poimenovanja, kot vidite, vedno z nekimi posebnimi črkami operirajo, pa bi dali kar dva filtra, zaradi tega, da bomo hkrati različne, bolj razširjeno melodijo dobili, da ne dobimo samo ene melodije, ampak da dobimo dve različne. Vmes bi pa dala še eno zadevo, ki nam pa teh dveh melodij ne bo predvajal hkrati, ampak nam bo časovni zamik naredil ta modul, zaradi tega, da se bo nekako drugače ta melodija obnašala, in to bomo naredili z enim generatorjem naključnosti, ki se mu reče chance, in tu lahko določimo, kolikšna verjetnost je, da se bo določena voltaža iznosila. V vhod od tega chance-a bomo gate mu dajali. Zdaj, če gremo tukaj čez gate, vidimo, da se nič ne iznaša, da ta harmonik ničesar ne proizvaja v gateu. Da bi začel to proizvajati, moramo v atenuatorju kontrol voltiča nastaviti, da gremo v plus ali v minus voltaže. Jaz bi predlagala za to tonaliteto, to lahko potem še kasneje spreminjate, pa se s tem igrate, ampak zaenkrat bi nastavili mogoče na minus 0,2, minus 0,25, recimo, rečemo. In zdaj, če gremo z miško čez gate, se bo že začelo kazati, da se neke lučke svetijo, se pravi, že nekaj že iznašamo. In potem bomo pa tudi chance nastavili na recimo malo večjo verjetnost kot samo 50%, tam okrog 65%. In potem imamo kar naenkrat dva outputa iz chance-a, ki vsak proizvaja sebi lastno naključnost, ki je sicer uravnana z harmonikom, ampak ima vsak malo drug output. In ta output pa peljemo v strike input, to je tako kot neke vrste trigger v 1047, ki deluje tako kot oscilator in hkrati kot filter. Kot vidite, je tu na desni strani low pass filter, band pass filter, high pass filter in tako dalje. In to bomo tudi uporabljali. Ta drugi output iz chance-a damo pa v strike input drugega filtra. In potem, tako kot smo vedno že rekli, pri vsakem oscilatorju, če hočeš, da ti dela neko melodijo, če hočeš, da ti spreminja v času voltažo, mu moraš dati voltažo na oktavo. In zaradi tega predlagam, da damo v ta prvega ta osnovni ton voltaže na oktavo, v ta drugega pa kvinto voltaže na oktavo. Zdaj pa mislim, da smo že pripravljeni, mogoče pa mogoče sam še, ok, to bomo potem še malo uglasili, ko vidimo, kako se sliši, pa bi dala kar band pass na prvi iznos in tukaj tudi band pass na drugi iznos. Zdaj imamo samo neko prcketanje in zdaj moramo to še uglasiti. Dvignemo, koliko. Čak. Aha, mislim, da je tole pitch. In ta nam že, če malo dvignemo to, seveda pri vsakem voice-u dvignemo malo drugače. In nam že zaradi tega proizvaja ene take dokaj zabavne palčke, oziroma zvok nekih palčk. Kaj bi še lahko naredili? Mogoče tudi gain malo zvišamo, pa pustili bomo kar linearno, ne eksponentno. Pa
Pa tukaj lahko damo še, da imamo malo feedbacka, s tem gumbkom od spodaj pod gainom, kjer jakost signala dodamo, lahko še malo feedbacka dodamo, da se malo bolj bogato sliši. Če hočemo, da se sliši še bolj bogato, lahko tukaj noter damo še en reverb na koncu pred iznosom. Ta reverb sem dala noter v tale zvezek, predvsem zato, da vam ga predstavim, ker se mi zdi, da je dokaj zabaven. Mal bom to znižala. Ker je to ta reverb stereo, imamo levi in desni input in levi in desni output, zato lahko en filter damo v levi, drugi v desni input in potem gremo iz outputa v desni pa v levi in potem lahko tukaj tudi nastavimo, da se mogoče sliši malo manj kičasto kot ta prva nastavitev. Lahko sami poskušate uravnavati, koliko dolgo razpada ta reverb, se pravi odmev, koliko je velikost sobe in tako dalje. Ampak v tem reverbu se mi zdi zelo lušno, ker so preseti, osnovne nastavitve, same po sebi že kar lepe, pa če malo spuščico greste skozi, je en, ki se mu reče ambience, ki še malo prcketanja zraven doda, kakšni te, ki so pa malo večje sobe, recimo malo kičasto izpadajo, ampak recimo, da bi dal kar ta ambience, da je dost diskreten, pa zvočno še vedno malo razširi zadevo. Da vidim, če se da še kaj drugega narediti. Kasneje, potem, ko bomo prišli na četrto točko današnjega jedilnika, bomo dali v tale klok, mislim, da bomo dali še kakšen malo bolj random, še bolj naključen trigger input. Zaenkrat pustimo kar takole. Upam, da vam je všeč. Gremo na naslednjo točko. Najprej bomo dali en tak zelo bogat, kompleksni oscilator, tudi od Instrua, ki je dvojni oscilator, dva voice imate. Če pogledate od zgori, so iste funkcije kot od spodaj. Tako, kot da bi invertno pogledali, tu smo dali dva filtra, tukaj imamo pa tako, kot da bi invertno pogledali, to je prvi oscilator, tukaj v spodaj je pa drugi oscilator. In tudi od tega peljemo iz tega harmonizerja per octave, na enak način, kot smo tukaj v te filtre tudi kontrol per octave upeljali, samo tukaj peljemo terco pa septo. Pogledamo, ja, nekaj se nam spreminja. Malo bomo še kasneje uglasili. Kompleksni oscilator proizvaja svašta ogromno enih stvari, ampak da ne bi bil toliko recimo ritmičen, da bi mal bolj povezal to melodijo, uporabimo en modul, ki se mu reče morf. Načeloma je to filter, njegova funkcija pa je, da posamezne inpute, tako kot da bi crossfadal med enim in drugim, imaš možnost 8 inputov dati, tako da lahko iz tega kompleksnega oscilatorja damo veliko različnih inputov in potem bo po neki naključnosti to, kakor bomo določili procente morfinga in toliko, kolikor inputov mu bomo določili, da naj nam jih sprejme, toliko bo nekako randomizirano te stvari povezoval. Tako da zdaj se vam že kaže, da nekak tema današnjega dneva je spoznavanje orodij za randomizacijo. Oscilator proizvaja na desni strani, vidimo, da imamo dost outputov, sine wave, square, trikotnik, širina pulza, velike enih stvari, pa recimo kar vzamemo najprej to širino pulza, pa jo damo noter, pa recimo kar naključno sinusni oscilator, pa damo v osmo, pa kar malo tako naklikamo dokaj naključno iz enega in drugega in tretjega in kamorkoli, zaradi tega, ker nam bo ta morf zelo randomizirano potem te stvari
iznašel. Čak, kaj še nisem noter dala, a sem tudi dala, tole bi tudi dala, ja, tole bi še dala noter. Se pravi, uporabila sem razen sowaveva, nisem, se pravi, žagice nisem uporabila, pa tudi trikotnika nisem uporabila, drugače sem pa uporabila vse te outpute za morf. In da bi pa lahko dejansko predvajali to zadevo, jo pa ponovno peljemo čez filter, ki nam bo ta osnovni nek output, lahko mogoče celo poskušamo poslušati, če že kaj slišimo. Ja, dobili smo nek tak zelo low-fi računalniški blip, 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 nazaj v igrce iz 80-ih. Tako da bomo to seveda filtrirali. In ponovno predlagam, da vzamemo ta lepi, lepi instrumental filterček, pa gremo iz outputa v input filtra. Gain lahko mečkam dvignemo, ni pa nujno. Feedbacka tokrat ne bomo uporabili, ponovno uporabimo voltažo na oktavo, volt per octave in recimo, kar vzamemo kvinto. Potem pa lahko že poskušamo, če nam je tukaj zvok malo bolj všeč ratal. O, to se pa že lepše sliši, ne? Pa mogoče še, da dejansko začne ta morphing med posameznimi outputi od oscilatorja delati, moramo procente na morfu dvigant in zdaj se nam pa stvar že nekoliko lepše sliši. In potem umerimo po posluhu, koliko procentov želimo. Meni je fino, če dam malo več kot 50, da malo bolj, malo lepši, mehkejši prehodi so. FM modulacijo bomo zgenerirali z, upam, da ga bom našla, evo, reče se mu Tajn. Tu bomo v FM modulacijo dali spremenjen attack decay, kjer bomo sprožali funkcijo in bomo poskušali to FM modulacijo dodajati, da ne bo ta melodija povsem flat, ampak da se nam bo nekaj še neko migotanje še zraven zgodilo. Pa damo recimo kar output iz tega tajna, pa damo najprej input v attack decay in tega peljemo kar iz outputa od tega random generatorja, zaradi tega, da nam naključno nekaj sproža. Pa bomo dali nivo razpada dokaj dol, nivo napada, attacka pa povsem dol. In potem bomo v loop dali funkcijo iz tega switcha. Seveda ta switch rabi tudi input in jaz predlagam, da damo input od tega naključnega generatorja, zaradi tega, da nam naključno sproža neko funkcijo in potem bomo iz outputa attack decaya šli v frekvenčno modulacijo. Da bi dobili zraven melodice, mogoče še kaj, kakšno malo bolj fino zadevo, bi ga lahko peljali čez granulator. In uporabimo Supercell granulator, ki je drugač kar fin, ampak je dosti krat ga je, mislim, se je treba malo z njim igrati, da se ga oglasi. Ponovno bom peljala isti output, kot peljemo tukaj v tretji kanal iz bandpassa, bom v levi input od Supercella peljala. Lahko bi tudi recimo mu dala, recimo, da bomo stereo, pa bomo levi dal bandpass, pa highpass v desni. In potem moramo, mogoče kar peljemo v output.
Zdaj se nam nič ne zgodi, prav za res, samo malo akcentira, malo smo naredili glasneje to. Zdaj pa nastavimo pozicijo in velikost teh granul in recimo višino tona teh granul, pa predvsem najbolj pomembno pri tem supercellu je nastaviti gostoto. In zdaj se nam tukaj že neke granulce se nam zraven dogajajo. Ker razdeli ta signal, ki smo ga imeli prej, tako kot nek efektek na različne granulce in potem jih potrosi po zvoku. Mal bomo še to uglasili, kaj je mogoče mečkano preveč gosto. Lahko pustimo dokaj tako zvončkasto, lahko pa malo bolj flavtasto, odvisno kakšno obliko granul nastavimo. Lahko nastavimo tudi, kolikokrat se te granule zaznajo, da recimo niso potrošene po celem zvoku, ampak samo vsakih tok časa. Recimo vsakič četrtič in potem lahko tudi iz banke oblik granulacij izbiramo, mislim, da med 4 različnimi granulacijami. Potem nastavimo še, koliko odmeva oziroma feedbacka imamo. Jaz imam rada pri tem, da je kar precej feedbacka. Potem lahko nastavimo tudi, da se nam stvar malo pena, da gre malo levo desno. Na stereo kanalih, ker imamo pač stereo nastavljeno. Mislim, da je to vse, kar je nekih nastavitev za enkrat. Kar je pa zabavno, je pa, da bi v te vse nastavitve, ki smo jih zdaj spremenili, lahko še peljemo kakšen control voltage input. In ena zelo zabavna zadeva prav tako od Instrua je tako kaj ene vrste nizkofrekvenčni oscilator, ki OCH, jaz si nikoli ne morem od Instrua teh imen zapomniti, evo, tale je, OCHD, zdaj mi pa povejte, kako se to izgovori, OHT, ne vem, ampak ok, je pa ful zabavna zadeva. Tukaj mu nastavimo rate, koliko hitro potekajo te nizkofrekvenčne oscilacije in nam potem razdeli 8 različnih po hitrosti ti nizkofrekvenčnih oscilacij. Ta prva od zgori LFO1 je najhitrejša, ta LFO8 je pa najpočasnejši, tako da fino lahko med sabo usklajaš različne CV-je. CV-ja vedno manjka, pa vedno ga je fajn imeti. Tako da lahko recimo iz tega tretjega po brzini gremo v density, pa potem density malo spreminjamo. In se nam to že fino potem malo drugače obnaša, pa mogoče lahko damo še na feedback tega malo bolj počasnega, da nam feedback sam vsakih tok časa odpre. Pa lahko bi še na vse ostale pravzaprav dali. Kar mi je pa fino, je pa, da imam vse te CV-je zdaj, da jih lahko pravzaprav peljem še v kakšno drugo reč, da mi naredi ostale melodice malo bolj zabavne. Da bom zvok malo bolj na glas dala, zaradi tega, da bomo slišali, kako se lahko s to rečjo fino tudi penajo zvokci. Pa recimo, da nočem čist prehitrga pena, ampak da mi malo iz leve desne hodi. A ja, pa da bo zabavno še malo bolj lahko, tukaj gor smo spoznali reverb 2, pa lahko vzamemo še reverb 1 od istega od Search proizvajalca, pa potem gremo na mesto v output iz Supercella, gremo output iz Supercella najprej peljati v reverb, in potem šele v output. Evo takole. To se pa mečkam že sliši skor kot
nekaj, kar bi lahko potencialno bilo zabavno. Meni to zdaj vse tukaj zelo zgori, pa zelo tako v visokih tonih nekje prcketa, nimamo pa nobenega podna. Tako poden bi pa naredil s enim randomizacijskim modulom in ta je pa od mutable instrument, ki se mu reče audible instrument tukaj, a kje je tale random, evo random sampler. Tam ima tudi 6 random outputov na levi in na desni. Seveda mu moramo peljati noter neko urico. Jaz predlagam, da mu peljemo noter toto razdeljeno urico, ki je bilo deljeno z 2, da ne bomo preveč hitri. Ta urica lahko proizvaja zelo luštne zadeve, deluje pa po voltažah, ne deluje po melodiji, zaradi tega lahko proizvaja dokaj disharmonične zadeve. Da bi ta random sampler proizvajal melodične zadeve, moramo dodati ponovno en kvantifikator. Imeli smo tukaj že ta harmonik, ampak za tale namen bomo uporabili enega malo bolj enostavnega, ki mislim, da smo ga že kdaj. No, quant, tale. Kar moramo uglasiti s tem zgornjim, če hočemo, da nam celoten zvezek dela melodično podobno, moramo določiti iste tone, se pravi D, F, se pravi C, D, E, F, G, A, pa As smo imeli, ne? Zdaj smo mu določili isto melodijo oziroma, da se vse voltaže na isto to, na isti ta ton uskladijo in potem peljemo en random trigger na ta kvantifikator. Tega peljemo pa še čez nek voice, da ne bojo to sam triggerčki, ker če bi šli zdaj v output, bi dobili dobesedno sam pk, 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 pk. In bomo dali tale VCO, even VCO od befaka, da pa se nam to, kar nam random sproža, ne bo delovalo neprestano, je pa fino, da peljemo input preko enega VCA-ja, pa gremo v VCA. Iz sinusnega outputa v input od VCA-ja. VCA tukaj tole rumeno malo dol potegnemo na ene 50%, tako da nam bo vsakih toliko časa se to sprožilo, oziroma da ne bo vse voltaže pogoltneno, da bo malo manj. Bomo še malo zakomplicirali, pa bomo še čez en VCO to peljali. In sicer tale od Bog Audio in bomo sinusni output dali ponovno v en VCA. Ponovno bomo isto foro naredili, da damo določen VCA, ki ga spet malo spustimo na recimo ene 55%, da imamo skupaj VCA in oscilator VCO, ki nam bo proizvajal nek voice oziroma nek glas. Zdaj gremo iz sinusa tega prvega oscilatorja v input VCA-ja. V VCA pa ponovno neko randomizacijsko sekvenco iz tega random samplerja dali. Se pravi, nam, kot vidite, se nam z različnimi impulzi prižigata. In potem gremo se pravi iz VCA-ja v FM modulacijo tega oscilatorja. Pa mogoče mu lahko tudi square wave peljemo v sync, pa mogoče mu še kakšen CV lahko, to bomo pol še, no. Potem bomo pa vzeli ponovno en filter, oziroma en efekt, moramo ločiti, jaz včasih to mešam, filter pa efekt.
filter v modularni sintezi je mal drugo kot efekt. Efekt samo z audijem dela, filter pa dela dejansko s filtriranjem voltaže. Sem toliko. Pa mogoče vzamemo spring reverb in potem damo v levi input, bomo šli iz outputa od VCA-ja. Desni input bomo pa dali sinusni val od tega drugega oscilatorja in potem bomo na dva različna kanala peljali output. Pa da vidimo, kaj smo naredili. Ok, to mi zaenkrat še zelo ni všeč. In sicer najprej bomo začeli pri tem, kakšno random funkcijo nam dela. Mogoče, da bomo iz tega kvantizatorja ne gremo v input od VCA-ja, ampak gremo v input od VCO-ja, v volt per octave. Jaz mislim, da bo to boljše. Sam zaenkrat se res še ne sliši v redu. Pa mogoče malo znižamo. Zdaj smo dobili recimo nekaj malo bolj globokega, nekaj malo bolj poden, ampak to moramo zdaj še popraviti. Najprej moramo predvsem ugotoviti, zaradi česa nam tale VCA ne sproža tako, kot bi hoteli. Pa da vidimo, kaj smo naredili zdaj, glede na ostale. Malo bom dvignila tukaj clock rate, da se mi malo hitreje stvari dogajajo. Mislim, da je bila v tem težava, da se mi niso sprožali dosti hitro teli VCA-ji.